Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, na vrsti so dogodki dneva. V Slovenskih Konjicah prenovili podružnično osnovno šolo na Svetem Jerneju. Ob Šmartinskem jezeru uredili novo otroško igrišče. Kostumirana vodenja po razstavi Celjski grofje v Pokrajinskem muzeju Celje. Nov izziv za celjske rokometaše v Ligi prvakov jutri gostijo poljske Kilce. Na Svetem Jerneju v občini Slovenske Konjice so prenovili tamkajšnjo podružnično osnovno šolo in ob njej uredili avtobusno postajališče, na odseku ceste do šole pa za umiritev prometa uredili in zgradili še mini povozno krožišče ter postavili cestno oviro. Naložbe so se v kraju izjemno razveselili, otroci, ki obiskujejo vrtec in šolo, pa so ob tej priložnosti pripravili tudi krajši program. V Slovenskih Konjicah so letos prenovili dve podružnični osnovni šoli, v Tepanju in na Svetem Jerneju. V občini se zavedamo tega, da je treba podružnične šole ohranjati, da jih je treba tudi, bom rekel, vzdrževati. Na tem objektu smo v letošnjem letu naredili kar precej, torej zamenjali smo vsa okna, uredili znotraj nekatere stvari, razsvetljavo uredili, fasado uredili. V lokalnem okolju je šola in vrtec, ki sta tukaj skupaj, izjemno pomembna. Torej tukaj na Svetem Jerneju je to, bom rekel, center nekega dogajanja in treba je to seveda zdrževati in zato namenja tudi sredstva. Mi smo letošnjem letom poleg te šole obnovili še podružnično šolo v Tepanju. To je bila velika investicija, preko 280 tisoč evrov. Naslednje leto pa imamo resnično na veliko stvar, torej osnovna šola pod goro gre dejansko v celovito sanacijo, obnovo tega starega dela. To je večmilijonska investicija, ki upam in verjamem, da jo bomo tudi uspešno končali. Šolo in vrtec na Svetem Jerneju letos obiskuje nekaj manj kot 50 otrok. Ti so ob otvoritvi pripravili kulturni program in tudi tako pokazali, da so se prenovljene zgradbe izjemno razveselili. Tale naša učilna zidana stoji že tukaj zdaj takšna, kot je 34 let. In v teh 34 letih je pač bilo potrebno kar nekaj obnove. Zakaj obnova? Zaradi tega, ker pravzaprav, tako kot sem že rekla nekaj časa nazaj, v bistvu v takih lepših, svetlih, urejenih prostorih se tako učenci kot učitelji, torej tisti, ki tukaj delamo, živimo, skupaj so ustvarjamo dneve in tedne in šolska leta, bolje počutimo. Druga stvar, ker vidim tudi pomen, da se torej vlaga na podeželje, da se obnavljajo te majhne podružnične šole, je ta, da pač pravzaprav nekako ostajajo mlade družine tukaj, da se torej število otrok ne upada, da se pravzaprav veča. Hkrati pa nekako se zavedam, da v bistvu mi, čeprav smo na podeželju, lahko staršem ponudimo bolj kakovostno, bomo rekli, nekako mogoče saj preživljanje prostega časa, kajti kar se tiče tistih učnega programa, torej samega pouka, pač teče tako kot po ostalih slovenskih šolah. Je pa občina poskrbela tudi za varnejšo pot v šolo. Z občino smo v sklopu investicij uredili avtobusno postajališče pri osnovni šoli Jernej in pa oviro za umirjenje prometa ter pa mini povozno krožišče. Avtobusno postajališče je bilo potrebno, vsega prej tu ni bilo. Povečala se je varnost, se pravi varna pot otrok v in pa iz šole. Mini povozno krožišče pa ima prednosti zato, ker umirja promet, gre za tudi nek estetski videz in pa ne nazadnje se je uredilo neko vaško jedro Jerneja. Vse naložbe na Svetem Jerneju so skupaj stale preko 400 tisoč evrov. Sredstva je v svojem proračunu zagotovila občina. Mestna občina Celje je ob Šmartinskem jezeru uredila novo igrišče. Obstoječe otroško igrišče pri pregradi so razširili in mu dodali nova igrala. Vse v želji, da bi se na njem ob lepem vremenu družilo čim več otrok. Naložbo so izvedli v sklopu projekta Doza narave v Malhi zabave, ki ga bodo sicer zaključili v prvi polovici prihodnjega leta.
Novo igrišče je del projekta, ki je sofinanciran v okviru lokalne akcijske skupine za razvoj podeželja, katere članica je tudi mestna občina Celje. Celoten projekt je vreden 59 000 evrov, Evropski kmetijski sklad pa bo zanj prispeval 41 000 evrov. Tukaj na Šmartinskem jezeru smo še malce razširili otroško igrišče z nekaterimi novimi igrali, zanimivostmi. Želimo si, da bi otroci čim več časa preživeli v naravi, z igro, da bi mogoče otroci bili tisti, ki bi spodbudili starše, gremo na Šmartinsko jezero, tam so odlična igrala in lepo otroško igrišče. Na igrišču so postavljeni manjši zipline, tobogan, plezalna stena in dva trampolina, zato bo namenjeno nekoliko starejšim otrokom. S projektom Doza narave v Malhi zabave bodo, kot pravijo na mestni občini Celje, dopolnili obstoječo turistično infrastrukturo ob jezeru in prispevali k večji kakovosti preživljanja prostega časa v naravi. Načrtujemo še dograditev prostorov za druženje, mogoče za kak mini kamp, skratka, tu bi naj bilo prihodnje na tako mesto za prijetno preživljanje prostega časa. Sicer pa se mestna občina v glavnem fokusira na Šmartinskem jezeru na dve točke, če tako rečem. Eno je dograditev manjkajoče kanalizacije, kar bo izboljšalo kvaliteto jezerske vode, in pa dokončanje te sprehajalne poti po celotni obali jezera. Na območju, kjer so pred leti umaknili dotrajani ladji, je trenutno v izdelavi projektantska zasnova širše ureditve kompleksa. Tam načrtujejo izgradnjo večjega gostinsko-panoramskega objekta, pa tudi dodatne pomole za izplov supov. To je en prijeten, miren kotiček čudovite narave, pravzaprav na dosego roke, pa bom rekel, par korakov iz mesta. Zlasti ob vikendih je tu množica obiskovalcev vseh generacij, ki se sprihajajo v tej čudoviti naravi. Turisti v glavnem pridejo, ribolovni turisti, teh je največ, kajti jezero je znano potem, da so v njem številne kapitalske ribe, od soma, krapa, tako da je med ne samo slovenskimi, evropskimi ribiči zelo priljubljena destinacija za ulov teh kapitalnih rib. Kmalu naj bi porušili zapuščen objekt v bližini pregrade, kjer je bila nekdaj tudi restauracija. Ta objekt je, rekel, po njih 20 letih dogovarjan, pregovarjan z državo, zdaj je občinska last in ga bomo v bližnji prihodnosti porušili. Naša želja je, da bi se tu našel kakšen investitor, ki bi zgradil nadomestni objekt. Je pa res, da zdaj trenutno urejamo celotno to območje in seveda tak objekt se mora tudi ne samo po izgledu, ampak tudi po vsebini dobro vkomponirati v ta predel jezera, tukaj se zdaj nahajamo. V izdelavi je še gradbena dokumentacija za ureditev spodnjega parkirišča. Celjski pokrajinski muzej je na svoji stalni razstavi Celjski grofje, ki je postavljena v knežjem dvorcu, pripravil 3 kostumirana vodenja. Naslovili so jih Ko gospode ni doma, nastala pa so v okviru projekta Erasmus+. Obiskali smo jih tudi z našo kamero. Kar lepo število obiskovalcev se je zbralo pred knežjim dvorcem v petek 21. oktobra malo pred 19. uro, da bi se priključili kostumiranemu vodenju po znameniti razstavi Grofje Celjski, ki jo je pripravil Pokrajinski muzej Celje in jo podnaslovil Ko gospoda ni doma. Pričakali so jih stražarji, vitezi, dame, grajski oskrbnik in še kdo v srednjeveških oblačilih, v katere so skočili tako nekateri strokovni delavci muzeja, kot tudi gostje, člani srednjeveškega društva, druščina Zlate ostroge iz Celja. In pričela se je prava srednjeveška zgodba. Tako so obiskovalci, ki so morali svoj obisk zaradi omejenega števila najaviti vnaprej, obiskali posamezne prostore razstave, v vsakem pa jih je pričakal v srednjeveško opravo odet vodič, ki jim je razlagal pomembnosti iz razstave ter ob tem uživo predstavil še vrste zanimivosti iz življenja na gradovih v srednjem veku. Viteško opravo, oblačila, kaj so jedli in počeli na gradovih, igre, s katerimi so si krajšali čas, pa opravila, ki so jih počeli in še bi lahko naštevali. Vsebina je zasnovana v okviru projekta Erasmus+. Njen idejni oče in vodja projekta v Pokrajinskem muzeju Celje pa je zgodovinar Davor Mlinarič. Zakaj in s kakšnim namenom pa so se lotili takšnega načina vodenja po razstavi?
Smo prišli do nekega zaključka, da nam mogoče manjka nekaj zadev, kaj popestriti recimo, ne? Sploh stalno razstavo, glede na to, da Celje gradi svojo podobo na celjskih grofih. No, na nek način recimo smo se v muzeju potem dogovorili, da bi poskušali mogoče dobre prakse, ki jih imajo tujini ali pa tudi pri nam, ne, to prenesti tudi v našo tole okolje. So pa izvajalci tega zanimivega vodenja po razstavi seveda imeli, kot nam je povedala informatorka v muzeju Rada Hriberšek, tudi posebno izobraževanje. V sklopu tega projekta Erasmus Plus sem sama bila udeleženka v, kako bi rekla, projekt je bil zasnovan tako, da smo odrasli s pomočjo opazovanja, obiskali recimo sorodne organizacije in si tam pogledali, kaj imajo oni najboljše. In v sklopu tega sem sama obiskala dvor Veliki tabor na Hrvaškem Zagorju in bili smo pri kolegih v muzeju Smederevo. Oba kraja sta povezana z celjskimi grofi, ne, iz Velikega tabora prihaja Veronika Deseniška, iz Smedereva pa prihaja poslednja kneginja Katarina Celjska. In tam smo opazili, ko smo opazovali delo naših kolegov muzealcev, da so najbolj popularni, najbolj popularna vodenja, ki so jih oni imeli, kostumirana vodenja. Torej, glede na to, da smo to opazili, smo rekli, bomo poskusili nekaj takega napraviti pri nas in moram reči, da imam občutek, da smo zadeli žebljico na glavico, zaradi tega, ker odziv je res dober. V jesenskem terminu so v Pokrajinskem muzeju Celje pripravili tri takšna vodenja po znameniti razstavi grofe Celjski, ki se razprostira v spodnjem gradu oziroma knežjem dvorcu v dveh nadstropih in kot je bilo opaziti, so obiskovalci z velikim zanimanjem sprejeli to noviteto. Za enkrat lahko rečemo, da so bili sami pozitivni odzivi, no? Ker glede na to, da se tudi potrudimo, da ima še srednjeveško društvo zraven, se lahko pač ljubitelji srednjega veka in tudi oni predstavijo recimo nekaj, kaj obiskovalcem pač ni poznano. Mi kot zgodovinari tule nudimo neko strokovno podporo oziroma neko zgodbo, oni dajo pa potem veliko bolj stvarno plat, ne? Recimo, da lahko potežkate meč, kak je srednjeveški, kak je klep, te zadeve. Pa si lahko tudi v bodoče še nadejamo takšnih vodenj, ki jim lahko rečemo kar živa zgodovina v muzeju. Počasi že delamo načrte za naslednje leto, da bomo s tem, ko je bilo dosti obiskovalcev, prepričali tudi naše vodstvo, da bomo s tem nadaljevali. Več o tem nad vse zanimivem vodenju po razstavi grofje Celjski v Pokrajinskem muzeju Celje pa v reportaži v eni od naših naslednjih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. Rokometaši Celja, pivovarne Laško bodo jutri ob 18.45 v petem krogu Lige prvakov v dvorani Zlatorog gostili poljske Kilce. 19-kratni poljski prvaki so v lanski sezoni v Ligi prvakov v finalu izgubili proti Barceloni. Vsi se zavedamo, kaj nas v četrtek čaka. Igramo proti mogoče v tem trenutku najboljši ekipi v Evropi. Ekipa, ko ima velike ambicije, ekipa, ko je pokazala v zadnjih časih, da pride v ta krog najboljših ekip v Evropi. Enostavno, zavedamo se, koliko so kvalitetni, koliko so močni v tem trenutku. Mi po drugi strani enostavno nijamo nobenega pritiska, kar se tiče te četrtkove tekme. Edino, kar je do nas, da moramo dati vse od sebe, od samega začetka do konca, da se borimo v najboljših močih in enostavno probati Kilcu pružiti čim večji odpor od samega začetka. Kar se tiče ekipe Kilca, mislim, da tu nijamo veliko govoriti. Ekipa vrhunska, sestavljena ekipa, ko deluje v vrhunskem sistemu, ko ga je postavil Talan Dušebajev. Vsako leto imajo iste igralce, dodajajo mogoče po 2-3 igralca, imajo roster od 30 igralcev, mogoče registrirani v tem trenutku. In enostavno sigurno, da pridejo v Celje po dve nove pike. Ampak enostavno mi igramo doma, bomo dali vse od sebe, sigurno da se mi tule spet vprašamo, kak bo v četrtek. I enostavno spet ponavljam, ni nobenega pritiska, damo vse od sebe in bomo videli na koncu, kaj to pomeni. Zdaj, predstavljati ekipo Kilca, tistim, ki se spoznajo v rokomet, je brez veze, to so vrhunski igralci, reprezentanti, že nekaj časa skupaj, kot je rekel trener, deluje v sistemu.
dodajajo nove igralce in oni vsako leto napadajo Final Four, da osvojijo to ligo prvako. V četrtek prihajajo Zlatorog, mi ne gremo z belo zastavo. Poskušali bomo se čim boljše zoprstaviti njim, prikazati čim boljšo igro in nadaljevati nekako s takimi igrami, kot smo jih začeli letos v Ligi prvakov. Prihaja mogoče bolj poznana ekipa, rad bi si želel več gledalcev, tudi pričakujem jih sicer nekoliko več, tako da bomo videli četrtek, no kaj bo. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah v notranjosti Slovenije megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 10, ob morju okoli 13, najvišje dnevne od 18 do 22, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Tudi v petek in soboto bo pretežno jasno vreme, po nižinah bo zjutraj in deloma dopoldne megla, razmeroma toplo bo. Hvala, ker ste bili v naši družbi. To so bili dogodki dneva. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.